Hallo. Hallo. Hey, chi è sta? Wow, gleich kocki hier. Tole je pa res pravlično tukaj. To pa je mozirski gaj, ne? Še snegec nas je nagradil. Tukaj nekje še je menda božiček, punce, a veste? Ha? Mila, glučke. Vidite. Wow, ko bo še čist tema, bo tole pa še lepše, ne? Ko pa je tukaj luč, ha? Poglej, še drevesa imajo lučke, res je. Ena hiška je tamle, jaz nekaj vidim. To pa je res ko upravljit, kje to je? Tadek mraz. Kaj ne božitek puščica? Ja. Ej, pazim. Kaj vama je všeč? Vse. Vse je lepo, res je. Vrata, okno, kašem. Tok, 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 tok. Joj, ej, tu pa res bi polno lučki. Ha? Kire barve so vama najljubše lučki? Vse. Vse, ne, res vse. A kaj pa tu piše? Pozor, dobri mož na poti. Kdo pa je tukaj? Božeta! Glej, z jelenčkom, pogledajta. Glej. Danila! Piči. Daj, daj, Jana. Daj. Kuku! Ej! A boš padla? Kdo je? Telefon! Je veverička, ja, pa res je. Še en jelenček je tamle. Niti ne raj biti tema, pa je želej. To je iz onega filma Zvezda. Iz onega filma Zvezda. Kaj pa to drevo je tukaj pa je res prelepo. Ha? Poglej! Še tam je, ja. Wow. Snežinka! Snežinka je. Ha? Noske pa ima ta tako rdeče. Ko dva Rudolfa, ja, res. Ti je všeč? Tebi, Sairi? Ja. Kak fejst? Wow, ej. Kot je pa tukaj lučki. Tole je pa res pravlična. Še je črdečo? Ja. Vse so lepe lučke, res. Kaj mislite, da bo zdaj tukaj? Kaj nas čaka? Kaj na
nas bole tu kad bi čakala. Ika, pogledaj kaj je tu kaj mate. Kuku je kdo doma. Abi majhen škratek. Majhen škratek, ko gre v tako majhno hiško, ne? Zdaj tu še en živi. Kam še en? Ej, Ani, si dobro? Ej! Postelja! Še postelja, ima noter. Da vidim. Postelje, imajo noter. Ja, pa res ima posteljo. Ki si? Kuku, super! O, glej! Vila! Rejna je ime. Rejna. Vila Rejna tukaj živi. Vila. Da vidimo, kdo tukaj živi. Tu živi Vila da Dalija. Kje piše? Vila Dalija. Kje piše? Kaj Sajro, Sajra, šla tja nekaj. Kdo tu živi, Sajra? Nekdo že živi. Zdaj še Lučko ima noter, mogoče še noter, vila ena. O, ne, mama, to ni vila, to je šot strahov. Hiša strahov? Halloween je noter. Res? Ja, buča. Vila. Daj tu desno še hiška neka. Sajri. Ti si že cela mokra, čudi. Kdo krat si? Ne, ja sem te snimala. Ata te je slikal. Vroča čokolada mogoče, ha? Ne veš? Evo, sta zdaj kupen magnetka. Zdaj piše, da? Božična bajka. Božična bajka. Zdaj pisano ono, kaj je tako noči.